Učenci, pozdravljeni. Zadnja stvar, ki smo jo prejšnjo uro pri geografiji pogledali, so bila štiri glavna jezera v Aziji. No, in uro sem zaključil z enim vprašanjem za razmislek o skrivnosti enega izmed jezer. Danes vam bom skrivnosti vseh preostalih jezer v Aziji še razložil. To bo prvi del naše ure. Drugi del naše ure bo pa podnebje Azije. In s tem bomo naravno geografski pregled Azije tudi zaključili. Vse vemo, kaj potrebujemo. Zvezek za geografijo moramo imeti odprt, tam, kjer smo zaključili. Atlas sveta odprite na strani 90-91. In tudi učbenik bomo uporabljali, lahko si ga že kar odprete za začetek na strani 128. Tako, ko smo pripravljeni, za začetek najprej ponovimo, katera so že tista štiri glavna jezera v Aziji. Najdite jih v atlasu, poimenujte jih in pokažite jih. Torej smo rekli Bajkalsko jezero, Kaspijsko jezero, Aralsko jezero in pa Mrtvo morje, ki pravzaprav sploh ni morje, ampak jezero. Zakaj? To vse zveste kmalu. No in zadnje vprašanje, ki sem vam ga dal za razmislek, je bilo, če je Bajkalsko jezero na zemljevidu v primerjavi s Kaspijskim jezerom pravi pikolino, kako to, da smo rekli, da je 20% vse sladke vode v Bajkalskem jezeru. A to pomeni, da je Kaspijsko jezero sicer zelo veliko, ampak zelo plitvo? Ali je morda kakšen drug razlog? Glejte, dva razloga sta. Kaspijsko jezero je res največje jezero po površini, vendar pa ni sladko. Ja, prav ste slišali. Morda ste mislili do zdaj, da imajo vsa jezera na svetu sladko vodo, ampak obstajajo tudi nekatera jezera, v katerih je voda slana. Tako da glavni razlog, zakaj ne moramo primerjati Bajkalskega jezera s Kaspijskim jezerom, je ta, da je v Kaspijskem jezeru voda slana. Zdaj pa razložimo, zakaj je voda v Kaspijskem jezeru slana. Bomo odprli atlas. In sicer bodite pozorni na obale Kaspijskega jezera. Na barve ob obalah Kaspijskega jezera za začetek. Kaj nam te barve povejo, vidimo v legendi. Torej, poglejmo nadmorske višine. Vidimo, da približno takole bi lahko rekli, eno tretjino obale tam na jugu pa na zahodu so visoka gorovja. A tam lahko voda skozi ta visoka gorovja kam odteče iz Kaspijskega jezera? Ne more. No, ampak v severnem pa vzhodnem delu pa prevladujejo odtenki zelene barve. No, zdaj pozorno poglejmo, kakšna je nadmorska višina ob obalah Kaspijskega jezera. Kako temni so ti odtenki zelene barve? Če boste pozorno pogledali, boste videli, da so ob obalah Kaspijskega jezera najtemnejši, najbolj temno zeleni odtenki zelene barve. Poglejte, kaj vam piše pri legendi. Kaj je to? Depresija. Ta izraz že poznamo. Spoznali smo ga pri Nizozemski. V depresiji, pa sicer umetno ustvarjeni depresiji, so Nizozemci ustvarili polderje. Vemo že, kaj je torej to depresija. To je neko površje, ki ima nadmorsko višino manjšo od nič, je pa kopno, po logiki bi moralo biti zalito z morjem, ampak na primeru Nizozemske smo ugotovili, zakaj je zdaj to kopno. Ker so Nizozemci ustvarili nasipe, s katerimi so zadržali morje. S tem so umetno ustvarili depresijo. To je depresija, ki jo je človek ustvaril. To pomeni, da je bila umetno ustvarjena. No, na primeru Kaspijskega jezera gre pa kar za naravno depresijo. Torej, tu je površje zelo ugrezneno, nadmorska višina tega površja je, če pogledate tamle na severu, kjer piše Priskaspijsko nižavje in tam, kjer se začne napis Kaspijsko jezero, vidite, da je nadmorska višina, vam piše minus 26 metrov.
Torej, gladina Kaspijskega jezera se nahaja na minus 26 metrih nadmorske višine. Zakaj ta del površja ni zalit z morjem? Zaradi tega, ker je vmes mnogo višje površje, čez katerega morje nikoli ni prišlo. So se pa reke stekale sem noter v to kotanjo in v tej kotanji je nastalo jezero. To pa še ne razloži, zakaj je to jezero slano. Glejte, če bi mi zavrteli časovni stroj, mogoče za kakšno milijon let nazaj, bi tu našli Kaspijsko jezero in bi poizkusili njegovo vodo, takrat morda ne bi bila slana ali pa saj ne bi bila toliko slana, kot je danes. Zakaj? Reke, ki so tekle noter v to kotanjo, v kateri je nastalo Kaspijsko jezero, te reke so, seveda v njih je bila voda sladka. Ampak prepričan sem, da ste pri naravoslovju že povedali, da tudi sladka voda, kot ji pravimo, ima v sebi raztopljenih nekaj mineralov, nekaj mineralnih snovi, soli in podobnega. No, in zdaj si predstavljate, te reke so milijon let tekle noter v to kotanjo, sabo so prinašale raztopljene minerale in snovi in druge snovi in soli. A zdaj to pomeni, da je gladina tega jezera ves čas naraščala in še vedno narašča? Po eni logiki bi to šlo, pa če nekam ves čas voda teče, pa nikamor potem ven ne odteče. Še enkrat pozorno poglejte obale Kaspijskega jezera. A vidite morda kakšno reko, da bi tekla ven iz Kaspijskega jezera proti, ne vem, Črnemu morju ali pa Perzijskem zalivu? Ne teče. Vidite, da reke tečejo v Kaspijsko jezero, ven iz Kaspijskega jezera pa voda ne odteka. Kaj se torej dogaja pri Kaspijskem jezeru? Glejte, že tisočletja, 100 tisočletja, toliko vode, kolikor približno priteče v Kaspijsko jezero, toliko je tudi vsako leto približno izhlapi. Seveda, tu je vroče in veliko vode izhlapi. Smo rekli približno toliko, kot je priteče, tudi izhlapi. Ampak izhlapeva pa samo H2O, torej čista voda. Kaj pa vsi tisti minerali in druge snovi, soli, ki jih tekoče reke prinesejo v Kaspijsko jezero? Te pa se v Kaspijskem jezeru tam ostajajo, nabirajo že odkar je to jezero in seveda s tem se voda v jezeru počasi, se je počasi začenjala spreminjati od sladke vode v danes slano, nepitno vodo. Torej, če zdaj ponovim, kaj je razlog, zakaj je Kaspijsko jezero slano? Zaradi tega, ker ni povezano z nobenim morjem, ker ven od njega naprej ne teče, ne odteka nobena voda. Zakaj pa ne? Ker leži v depresiji. In to pomeni, vsa tista sladka voda, ki z rekami v Kaspijsko jezero priteče, vsa ta voda tudi izhlapi, ne izhlapijo pa ti minerali in druge snovi, ki jih reke prinesejo s sabo, se v jezeru nabirajo in zaradi tega voda v Kaspijskem jezeru je postala slana in postaja vedno bolj slana. Evo, to je glavni razlog, pravzaprav, zakaj imamo na Zemlji tudi slana jezera. In bomo videli, da Kaspijsko jezero, sčasoma bomo pri geografiji spoznali, da Kaspijsko jezero tu slučajno ni edino slano jezero na svetu. Eno slano jezero bomo spoznali zelo kmalu, že danes. No, naslednje jezero, v katerem vam moram nekaj povedati, je Aralsko jezero. V učbeniku boste prebrali na strani 128 nekaj o Aralskem jezeru. Imamo dva vijolična kvadratka, preberite tistega spodnjega za začetek,
Poglejte si tudi zemljevid, ki ga imate na desno v kvadratku in potem vam bom še jaz podal eno razlago. Pritisni pauzo, nadaljuj z ogledom, ko zaključiš. Torej, če ste prebrali, zdaj že veste, kaj se je zgodilo z Aralskim jezerom. Aralsko jezero se je vpisalo v zgodovino človeštva kot ena izmed najhujših ekoloških katastrof, kar jih je človek povzročil. Zaradi umetnega namakanja vzdolž rek Amu Darje pa Sir Darje je človek pravzaprav počrpal vso vodo ven iz struge te dveh rek in jih uporabil za umetno namakanje. In kaj je to pomenilo? Če je prej 100 tisočletja veljalo, da približno toliko vode, kot je priteklo v Aralsko jezero z rekami, toliko vode je tudi izhlapelo, se je zdaj nekaj bistveno spremenilo. Voda več ni pritekala v Aralsko jezero, kajti človek je večino te vode porabil za umetno namakanje. Reki sta pravzaprav pred obalo Aralskega jezera že presahnili. Kaj pa je izhlapevanje? A se je izhlapevanje iz jezera tudi končalo? To pa seveda se ni zgodilo. Voda je še vedno izhlapevala iz Aralskega jezera in seveda, ker dotoka sveže vode ni bilo, je vedno več vode izhlapelo in gladina Aralskega jezera je začenjala upadati. S tem se je pa seveda tudi jezero začelo krčiti. In v učbeniku imate ta zemljevid v kvadratku, vam prikazuje, a ste ugotovili, da so tiste številke ob različnih odtenkih modre barve, vam prikazujejo letnice, torej kakšen je bil obseg okoli leta 1000, kakšen je bil obseg okoli leta 1985, ko so že uporabljali vodo za umetno namakanje, kakšen je bil obseg leta 2000. Škoda, ker je naš učbenik že malo starejši. No, zdaj vam pa pokažem malo mlajše posnetke, kakšno je stanje danes. Žal tudi jaz nimam najnovejših posnetkov, ampak že ti, ki so, boste videli, da so, milo rečeno, dramatični. Tole so posnetki, satelitski posnetki jezera v različnih časovnih obdobjih. Glede leto 1973, vse to, kar je temno-zelena barva, to je bilo jezero. Vidimo, da leta 1989 je že opazno, da se jezero krči. 2003, glede, kaj je nastalo, kaj pa 2009, glede, samo še tole je ostalo od jezera in danes, 10 let kasneje, če bi imeli zadnji posnetek, bi videli, da ga je pa še manj ostalo. Jezera pravzaprav sploh več ni oziroma je razpadlo na več manjših jezerc. S tem se pa tudi so vse se v bistvu prekinile, uničile, onemogočile vse človekove dejavnosti, s katerimi se je lahko človek prej ukvarjal ob obalah jezera ali pa na samem jezeru. Pomislimo na turizem, ga več ni. Jezero je bil vir ribolova. Poglejte, kaj je ostalo iz od ribiških ladij. Tole so ribiške, nekoč ribiške ladje, takole so danes. To je dno, današnje dno nekdanjega Aralskega jezera in nekdanje ribiške ladje tu razpadajo. Z njimi pač si ne morejo več pomagati, kajti še tiste ribe, ki so ostale, ker se je slano zelo povečala, je bilo to preveč za njih, so zaradi tega izumrle. Poleg tega zaradi tega, ker je človek preveč škropil in umetno gnojil ob tem, da je umetno namakal, je še cel kup teh v bistvu strupov bilo odplaknjenih v jezero, so jezero nabralo, tako da je res okolica tega jezera in še tista voda, ki je ostala, je dejansko strupena in človeku škodljiva. To pomeni, res je postalo to Aralsko jezero ena taka iz več vidikov zelo huda ekološka katastrofa. No,
Za zaključek pa nam ostaja še mrtvo morje. Mrtvo morje, da vam izdam, zakaj mrtvo morje sploh ni morje, ampak jezero. Gledali smo ga že prejšnjo uro, kje se nahaja. Najbolje ga vidimo na strani 117 v Atlasu, ker odpimo ga. No, škoda, ker nam ta zemljevid ne prikazuje reliefa. Barve na tem zemljevidu nam namreč prikazujejo kaj. Poglejte naslov zemljevida. Kaj je naslov zemljevida? Zgoraj pri številki v krogcu 1 piše gospodarstvo. Ta zemljevid nam prikazuje gospodarstvo Izraela. In ti različni odtenki zelene barve nam prikazujejo, kakšno je rastlinstvo, ne pa nadmorske višine. Ampak, če pogledate, tam, kar vam piše mrtvo morje, vam piše kaj? S črno vam piše minus 418. A vam zdaj že kaj klika? No, če vam ali če vam ne klika, odprite učbenik na strani 128 in imate na strani 128 zgoraj en vijoličen kvadratek, v katerem za začetek preberite razlago. Pritisnite pauzo, nadaljujte potem, ko ste prebrali. No, da ste izvedeli kaj novega, ali nam že klika odgovor, zakaj je voda v mrtvem morju slana? Zaradi tega, ker mrtvo morje, to jezero pod imenom mrtvo morje, tudi to jezero leži v naravni depresiji. In pravzaprav je to najnižja kopenska točka na Zemlji. Nižje kot to na Zemlji, torej, ko govorimo o naravnem nastanku, ne, nižje točke, nižjega dela površja na Zemlji ni. In na dnu tega površja je nastalo jezero. Poglejte, kako se imenuje tista glavna reka, ki iz severa teče dol proti jugu. Kaj na strani 117 v Atlasu, poglejte, kako se imenuje ta reka. Nismo je na začetku pri pregledu Azije posebej izpostavljali, tudi zdaj ni treba vedeti samo toliko, da ima za občutek. Torej, to je reka Jordan. No in v tej kotanji je enako kot na primeru Kaspijskega jezera. Voda je to kotanjo mrtvega morja pritekala, približno toliko vode, kot je vsako leto priteklo, toliko vode je tudi izhlapelo. Ampak danes se dogaja z mrtvim morjem enako, kot se dogaja z Aralskim jezerom. Torej, ljudje vodo iz reke Jordan uporabljajo, izkoriščajo za umetno namakanje in pravzaprav reka Jordan več v mrtvo morje ne priteče oziroma priteče samo še kot nek potoček, ne pa reka. Kaj to pomeni? Še vedno je zelo veliko izhlapevanja. To pomeni, da vedno več vode izhlapi, gladina mrtvega morja pada, mrtvo morje se zmanjšuje, s tem pa voda postaja vedno bolj slana. No in še preden je človek začel uporabljati vodo z reke Jordan za umetno namakanje, je voda v mrtvem morju bila že veljala za eno izmed najbolj slanih voda na svetu, kar jih lahko probate. Če se spomnite, slanost vode merimo v kateri enoti že. Pri Sredozemskem morju smo jo spoznali. Ima tak znak, podobno kot procent, samo da ima zraven še eno majhno ničlo. To so promili. Spomnimo se, če recimo slanost 37 promilov, to pomeni, da je v enem litru vode 37 gramov soli. To pomeni, da če bi vzeli en liter vode, bi pustili, da bi vsa voda izhlapela, bi na koncu stehtali, da je ostalo 37 gramov soli. Približno toliko je slano naše Jadransko morje in velja za eno izmed bolj slanih morij na svetu. Seveda pa ni v nikakršni primerjavi ali konkurenci z mrtvim morjem. Namreč
Zdaj boste padli na rit. Slanost mrtvega morja je kar, te številke seveda ni treba vedeti, torej samo kot zanimivost vam povem. Slanost mrtvega morja je neverjetnih. Glejte, če bo 37 promilov eno izmed bolj slanih morij, pazite, slanost mrtvega morja je pa kar 342 promilov. 342 promilov. Kaj to pomeni? Če vzamemo en liter vode iz mrtvega morja in pustimo, da voda izhlapi, nam bo na koncu ostalo 342 gramov soli. No, in prepričan sem, da ste tudi pri naravoslovju že povedali, da bolj kot je voda slana, lažje predmeti oziroma človek v njej noter plavajo. Zaradi tega je pri turistih mrtvo morje zaradi večjih stvari zanimivo. Prvič, ker turisti želijo doseči najnižjo kopensko točko zemeljskega površja, drugič zaradi tega, ker želijo sprobati eno izmed najbolj slanih voda na svetu, in tretja stvar zaradi tega, ker želijo v navednicah plavati v mrtvem morju. Čeprav se dejansko to plavanje je bolj podobno lebdenju, lahko se dobesedno usedeš noter v vodo in boš skoraj da ne obsedel kot v nekem udobnem naslanjaču, kajti tako velik vzgon ima ta voda, da res dobesedno lebdiš na tej vodi. Se je pa ob tem treba še nekaj zavedati, da tako zelo slana voda je, že tako vemo, da slane vode se ne sme piti, da je to zdravju škodljivo, podobno kot povsem destilirana voda, torej voda brez kakršnihkoli mineralov. No, pri tako zelo hudi slanosti je dovolj že ena sama kapljica, če ti pade v oči, in če res takoj ne spereš z ogromno količino sladke vode, bi lahko tudi oslepel, tako ti to razžre. In tudi človek, če bi naredil en velik požirk te vode z mrtvega morja, bi res takoj potreboval zdravniško pomoč, če ne bi tudi to bilo lahko imelo katastrofalne posledice. Zaradi tega dejansko te vode z mrtvega morja človek ne proba na tak način, da naredi en oreng požirk, ampak iz firbca samo eno majhno kapljico in vidiš, da že tista majhna kapljica je, te po domač povedano, tako zelo zategne, da si hitro predstavljaš, da ne bi mogel popiti enega celega požirka te vode oziroma razumeš, zakaj je bilo to zdravje zelo škodljivo. Vam pa obljubljam, da ko se bomo prvič spet srečali v živo, v razredu, da bo lahko vsak pomočil prst v vzorec vode iz mrtvega morja in poizkusil eno drobno kapljico te vode in dobil tudi vsak občutek, kako zelo, zelo slana ta voda je. Tako da upajte, da se čim prej spet vidimo v živo. Mislim, da bomo vsi zelo veseli, pa ne samo zaradi tega, ker bomo sprobavali vodo iz mrtvega morja. Tako, toliko o jezerih, sedaj pa gremo še na zadnjo temo v današnji uri oziroma zadnjo temo pri naravno-geografskem pregledu Azije. To je pa tista tema, ki je pri geografiji vedno najbolj pomembna, saj že vemo, katera to je. To je podnebje. No, in tudi vemo že, kaj nas čaka. Čaka nas enaka zgodba, kot je bila v prvi konferenci pri Evropi, in enaka zgodba, kot bo tudi v 8. razredu, v prvi in v drugi konferenci. V obeh dveh konferencah se bo zgodba ponovila, samo da na različnih celinah. Torej, spoznali bomo, kako podnebni dejavniki zdaj pa konkretno vplivajo na podnebje Azije, in to bo pri ustni oceni v drugi konferenci vprašan čisto vsak, tako kot je bil v prvi konferenci podnebje Evrope.
Videli bomo, da ni v glavnem kaj veliko novega. Če razumemo delovanje podnebnih dejavnikov v splošnem, tako kot smo se jih učili že od 6. razreda naprej, tako kot smo konkretno pogledali njihovo delovanje na primeru Evrope, bomo videli, da vse posod po svetu delujejo enako. To pomeni, da se kaj prav zelo veliko novega ne bo treba naučiti. Važno je, da ti razumeš, da ti meni znaš razložiti, kako podnebni dejavniki delujejo in kako se to konkretno pozna na podnebju Azije. No, in za začetek pojdi v mislih, ponovi, katere vse podnebne dejavnike poznamo. No, in ko si jih naštel, pomisli, kateri je tisti, ki vedno pravimo, da je najpomembnejši. Kateri je tisti, ki najbolj vpliva na razporeditev temperatur, torej toplote po Zemlji? To je geografska lega. Kateri del geografske lege? Oddaljenost od ekvatorja. No, to bo prvi podnebni dejavnik, ki ga bomo spoznali oziroma katerega delovanje bomo konkretno pogledali na primeru Azije. Predlagam, da odprete atlas spet na strani 90, 91, kjer imamo vso Azijo. Torej, bliže kot smo ekvatorju, višje so temperature, ker je vpadni kot sončnih žarkov večji. In bolj kot gremo stran od ekvatorja, nižje so temperature, zaradi tega, ker je vpadni kot sončnih žarkov manjši. In na podlagi tega so se na Zemlji izoblikovali toplotni pasovi, pet različnih toplotnih pasov. Kateri so, vemo že od 6. razreda. Zdaj moramo samo pogledati, kateri toplotni pasovi se nahajajo v Aziji. In zdaj kar lepo poglejte rob zemljevida. Veste, kje so meje toplotnih pasov. Poglejte za vsak pas, za vsak toplotni pas, če se morda nahaja v Aziji. In če ugotovite, da se nahaja, kaj to pomeni? Kaj bomo sklepali o temperaturah v Aziji? Če recimo ugotovimo, da je v Aziji tropski toplotni pas, bo to pomenilo, da bomo rekli: "Aha, tu, ker je tropski toplotni pas, tu imajo eno samo dolgo vroče poletje." Če ima subtropski toplotni pas, bomo rekli: "Eno dolgo vroče poletje pa ena, recimo temu, topla pomlad za ene 3 mesece." A ne? Potem, če ima zmerno, če ima zmerno topli toplotni pas, to pomeni, da imajo tam 4-letne čase. Če leži v subpolarnem toplotnem pasu, to pomeni, da imajo tam kaj? Eno precej dolgo zimo pa eno zelo hladno, temu rekli pomlad. In če leži celo v polarnem toplotnem pasu, to pomeni, da imajo tam celo leto samo zimo. Ko vas bom vprašal podnebje Azije, kaj mi boste povedali? Boste rekli: "Prvi podnebni dejavnik, ki deluje na podnebje Azije, je oddaljenost od ekvatorja, bliže, ko smo, topleje je, bolj, ko gremo stran, hladneje je. Azija leži v naslednjih toplotnih pasovih." Odprt boste imeli atlas pred sabo in boste lahko ven iz atlasa odčitali, v katerih toplotnih pasovih leži. In potem boste rekli: "Zaradi tega je tako zelo vroče v Aziji, ponekod pa tudi tako zelo mraz, ker tam leži v polarnem toplotnem pasu." No, naslednji podnebni dejavnik je oddaljenost od morja. No, in medtem ko si pišeš oddaljenost od morja, v mislih ponovi, kako že bližina oziroma oddaljenost morja vpliva na podnebje. Predvsem vpliva na dve stvari, na temperature in na padavine. Kako že vpliva na padavine? Bližje, ko smo morju, več je izhlapevanja, zaradi tega je tam več padavin, bolj, ko gremo stran od morja, manj je padavin. To pomeni, vse povsod ob obalah Azije pričakujemo, da bo več padavin, v notranjosti, v sredini Azije pa pričakujemo, da bo malo padavin. Kaj pa temperature? Pričakujemo, da bodo razlike med zimo in poletjem ob obali manjše,
medtem ko bodo razlike med poletjem in zimo v notranjosti Azije, v sredini Azije, zelo velike, kajti tega blagodejnega vpliva morja po zimi, da bi zviševal temperature, in poleti, da bi jih nekoliko ohlajal, tega v notranjosti Azije ni. In bomo videli, da ta lastnost vpliva na zadnji podnebni dejavnik, ki ga bomo spoznali pri Aziji, ta bo pa nov. Ampak malenkost počakajte še do takrat. Torej, vidimo, oddaljenost od morja vpliva na padavine in temperature. Seveda ti meni ne boš rekel samo, oddaljenost od morja vpliva na padavine in temperature, ampak mi boš povedal, tako kot sem jaz to zdajle ponovil. Torej, ob obali več padavin, v notranjosti malo padavin, ob obali majhna razlika med zimo in poletjem, v notranjosti velika razlika med zimo in poletjem, ker se kopno hitro segreva, pa tudi hitro ohlaja. Naslednji podnebni dejavnik, ki ga poznamo, je relief. No, v mislih ponovi, kako že relief, na kaj že relief vpliva. Rekli smo, da višje gor, kot gremo, nižje so temperature in več je padavin. Torej spet vidimo, relief vpliva na podnebje Azije, tako kot vse povsod drugje po svetu, tako kot to že vemo, na padavine in temperature. Prejšnjo uro smo pogledali nekaj glavnih gorovij v Aziji. A se spomnimo, katero je najvišje gorstvo na svetu in leži v Aziji? To je Himalaja. No, in recimo, če bi morali samo en del Azije omeniti pri reliefu, kjer relief najbolj očitno deluje, je to na primeru Himalaje. Plažni vetrovi, ki tlele pridejo iz nadmorja, iz Indijskega oceana na kopno, se morajo dvigovati po pobočju Himalaje, in ker se jim tam temperatura zelo zniža, pride do kondenzacije in zaradi tega nastanejo padavine. In v bistvu se vse padavine že iz teh oblakov, ki so prišli iz nadmorja, se na poti po Himalaje navzgor zlijejo. In na drugi strani Himalaje pravzaprav, ker več padavin, zaradi tega ni. Če ni padavin, pa to pomeni, da je suša. Zdaj pa poglejte še, kje je notranjost. Na drugi strani Himalaja se nahaja eno zemljepisno ime, ki ga že poznamo. Planota Tibet. Hkrati je ta planota tudi v notranjosti Azije. Potem, če gremo še bolj proti severu in še bolj v notranjost, imamo napisano, celo že napiše puščava Gobi, pa še kakšna druga puščava. Kajti v sredini Azije in za to reliefno pregrado Himalaje je res zelo, zelo malo možnosti, da bi kakšni oblaki s padavinami prišli. No, in tudi temperature, logično, na Himalaji, kjer so vrhovi visoki čez 8000 metrov, logično, da pričakujemo zelo, zelo nizke temperature. No, naslednji podnebni dejavnik bodo morski tokovi. Ampak tule dobite malo popusta, mi bomo v sedmem razredu morske tokove na primeru Azije zanemarili. Ne bomo rekli, da jih ni, vendar se v podrobnosti o morskih tokovih v Aziji ne bomo spuščali, kaj mora ostati tudi še potem za srednjo šolo. Namesto tega pa bomo spoznali pri Aziji nov podnebni dejavnik. Temu podnebnemu dejavniku pa rečemo monsunski vetrovi ali na kratko monsuni. In to bo nov pojem, rdeča beseda. Še uvodoma vam povem, preden vam razložim, kaj to je, da poznamo tako poletni monsun kot zimski monsun. Z drugimi besedami, poznamo poletne monsunske vetrove in pa zimske monsunske vetrove. In zakaj so ti vetrovi podnebni dejavnik, nam bo pa moder kvadratek, ki ga imamo, izdal na skici na strani 110. Na skici na strani 110 zgoraj imamo
dva globusa, torej dve upodobitvi Zemlje. No in najprej pogledajte, kaj piše ob razlagi, kaj je leva skica Zemlje in kaj je desna skica Zemlje, kater monsun, kateri letni čas nam ena in druga skica prikazujeta. No in vidimo, da nam torej leva skica prikazuje poletni monsun. Tele črte, ki so narisane, te črte so smeri vetrov. In vidite, da pri poletnem monsunu vetrovi pihajo čez Indijski ocean, potem se pa obrnejo proti azijski celini in pihajo na Azijo. No, zdaj pa, če pihajo čez morje, a je nad morjem izhlapevanje? Je izhlapevanje. To pomeni, da bodo ti vetrovi polni vlage, to pomeni po domače polni dežja. Ko bodo pripihali na kopno, bo iz njih začel padati dež. To je torej podnebni dejavnik. Ta podnebni dejavnik, monsunski vetrovi, torej prinaša, v enem primeru prinaša dež, v drugem primeru pa prinaša sušo. Pa bomo razložili, zakaj je v enem primeru tako, v drugem primeru pa drugače. Vrnimo se nazaj k oddaljenosti, k podnebnemu dejavniku oddaljenost od morja. Rekli smo, da se poleti v Srednja Azija zelo segreje. In zdaj vam bom to zelo, zelo preprosto, zelo po domače, kolikor se le da povedal. Ker se notranjost Azije zelo segreje, mnogo bolj segreje kakor morje, to deluje kot neke vrste, res po domače povedano, kot magnet za vetrove. Torej, ker se v Srednja Azija zelo segreje, to zelo privlači vetrove, da pihajo iznad morja proti kopnemu. In ti vetrovi za sabo prinesejo padavine. Torej, v času poletnega monsuna bodo obale Azije, tu, ker vidite, to je Južna Azija, pa Jugo-Vzhodna Azija, te zemljepisne imena že poznamo, bo torej imela zelo veliko padavin. Če gledate na stran 109, pogledajte, tam imamo zemljevid, ki nam prikazuje padavine v Aziji in imate označeno mesto Kalkuta, pa če pogledate klimogram Kalkute, ki se nahaja ob levem spodnjem rogu zemljevida, vidite, da ima Kalkuta po zimi zelo malo padavin, v času poletja pa ogromno, mnogokrat več. Glejte, to je tipično za monsunsko podnebje. Torej, v času poletnega monsuna v nekih treh mesecih pade večina padavin v istem letnem času. No, zdaj pa pogledamo še situacijo v zimskem monsunu. V zimskem monsunu se pa zgodba obrne. Notranjost Azije se zelo ohladi, medtem ko je pa morje še vedno toplo. In zdaj se pa ta v navednicah magnet obrne. Morje privlači vetrove, da pihajo iz hladne azijske notranjosti proti morju. In seveda, ker prihajajo iz hladne notranjosti, aj tam, ki je izhlapevanja, ni izhlapevanja. Torej, ti vetrovi so hladni in pa suhi. To je pa razlog, zakaj v času zimskega monsuna, oziroma v času zime, ob obalah Azije ni padavin. No in tudi, če pogledate desno skico, na strani 110, tam, ker imamo skice monsunov, vidimo, da res vetrovi pihajo dol proti morju in teli bele, to, kar je belo, to predstavlja oblake, iz katerih pade ven dež, vidite, da ne padajo nad Azijo, če ste pa pozorni, padajo pa nad Avstralijo. To se bomo pa drugo leto spomnili, ko se bomo v Avstraliji pogovarjali. V primeru, da sem bil v razlagi nejasen, prehiter, gledajte na strani 109, imate do spodaj odebeljeno napisano monsunski vetrovi ali monsuni, in imate v dveh odstavkih vse to, kar se bom vam povedal, razloženo. Tako, s tem smo pogledali vse podnebne dejavnike, ki delujejo na podnebje Azije. Za zaključek samo še pogledamo,
Katere vrste ali tipi podnebja so se izoblikovali v Aziji in kje? To je tisto, kar bo tudi uvodoma čisto vsak na zemljevidu pokazal. No, večino teh podnebij že poznamo, na kratko si jih bomo izpisali, potem si jih bomo pa še narisali. Tri podnebja bodo pa nova, ampak torej, boste videli, so čisto logična. Torej, če grem po vrsti od severa dol proti jugu, imamo najprej polarno podnebje, potem tundrsko podnebje, zmerno hladno podnebje, celinsko podnebje, oceansko podnebje, gorsko in sredozemsko. Vsa ta podnebja smo spoznali že pri Evropi. Tri, ki jih bomo na novo spoznali, vendar se bomo več o njih pogovarjali drugo leto, pa so puščavsko podnebje, a je logično, tam, kjer so puščave. Potem monsunsko podnebje, tam, kjer so monsunski vetrovi. In pa ekvatorialno podnebje, to je pa tam vzdolž ekvatorja. Tam je pa celo leto zelo veliko padavin, ker so zelo vroče temperature in zelo veliko izhlapevanja. Ampak več o tem tudi drugo leto pri Afriki. Tako, zdaj si pa samo še narišimo na temle zemljevidu, kje so kakšna podnebja. Tale list imate v OneDrive-u, si ga lahko sprintate, lahko si pa tudi samo preprosto skicirate Azijo in si potem na njej označite. Bodite vedno pozorni na meje toplotnih pasov. Glejte, tlele imamo, tlele je severni tečajnik, 66 stopinj pa pol. Približno nekje tlele je 70 stopinj, torej vse, kar je severno od 70 stopinj, je polarni toplotni pas, tam se nahaja katero podnebje? Polarno podnebje. Po 66 pa pol, po severnem tečajniku, poteka meja subpolarnega toplotnega pasu, v njem je eno samo podnebje, to je tundrsko podnebje. Mene tlele tehnologija more mehen hecet, se veste, kako to je. No, potem pa imamo tlele je 40 stopinj. Od 40 do 66 je zmerno topli toplotni pas. Ob obalah zmerno toplega toplotnega pasu imamo oceansko podnebje. V notranjosti imamo celinsko podnebje. Tule gor na severu imamo najbolj hladno podnebje, ker torej podnebje je z največjo razliko med zimo in poletjem, ker jih obstaja, rekli smo mu, da ima hecno ime, zmerno hladno podnebje, čeprav je po zimi daleč od tega, da bi bilo res zmerno hladno. No, tu je zmerno hladno, tole, ker vidimo, tlele je celinsko. Tule, ker je pa rumena barva, kaj nam to prikazuje? Pod 250 mm padavin. Tole, lejte, če pod 250 mm padavin v celem letu, v takem primeru pa nastane puščava in mi rečemo, da je tam puščavsko podnebje. Torej, vidite, tule tokole je puščavsko podnebje, pa tlele imamo še nekaj puščavskega podnebja. Pa če bili natančni, tudi tule še tukole, imamo tudi še puščavsko podnebje, lejte, kar nekaj puščavskega podnebja. In s tem smo zmerno topli toplotni pas zaključili. Gremo v pogledati, če je ostala podnebja. Tlele imamo subtropski toplotni pas do severnega povratnika. Poglejte, tlele, tega le poznamo že iz Evrope. Tule je ob obali Sredozemskega morja je sredozemsko podnebje. No, gremo še v tropski toplotni pas. Glejte, vzdolž ekvatorja bomo imeli po logiki kakšno podnebje. Ekvatorialno podnebje. Rekli smo, da na obale južne pa jugovzhodne Azije vplivajo monsuni, to pomeni, da bomo imeli tlele monsunsko podnebje. Kaj nam pa samo še ostane? Ostane nam pa še gorsko podnebje, to je pa najbolj izrazito tule, kjer je Himalaja, tako da lahko tlele si naredimo ene kakor zobčke, ki nam prikazujejo gore in rečemo, evo pa gorsko podnebje. In tudi vidite, da bolj, ko je temno modra barva, več je
Padavin je vidite tule ob ekvatorju, res ogromno padavin, sem rekel, veliko izhlapevanja, veliko padavin. Poglejte Singapur, koliko ima enih padavin, res ogromno padavin. No in tudi tlele v jugovzhodni Aziji, kjer je monsunsko podnebje, imajo tudi zelo veliko padavin. Vidite, kako so temno-modri odtenki barve. Tako, to je vse, kar se tiče naravno-geografskega pregleda Azije. Jaz res upam, da ste to temo o podnebju dobro poslušali, ker bo to, se veste, za tri točke, to so tri podarjene točke, ker to že ves čas ponavljamo, samo da mi to znaš na primeru Azije povedati oziroma pokazati. Zato res upam, da ste dobro poslušali oziroma da se boste res dobro naučili. Pa srečno do naslednjič.